Lanskega januarja, torej januarja 2023, je Luka Gregorič v našem testu Volkswagena ID.Buzza povedal, da ima ta avtomobil izredno uporabno dvojno dno v prtljažnem prostoru. In seveda Lukatove besede so nam dale zdaj domačo nalogo. Trenutno imamo v vozilu nameščeno tole zelo priročno platformo, ki jo lahko zelo hitro fiksiramo ali pa odstranimo s pomočjo nekaj vijakov, ki jih odvijamo kar z roko. Lahko pa tudi zložimo zadnjo klop in tako tukaj zadaj dobimo dolgo ravno površino. No, ta dolga ravna površina je dolga skoraj 2 metra in na ta način kar kliče, da tukaj zadaj položimo še kakšno udobno blazino in tako bazo spremenimo v mali avtodom. Torej, pojdimo na pot. Čeprav ima ta ID.Buzz 5 sedežev, je seveda potovalno namenjen samo za 2 vandrovca, ne pa za celotno družino. Ampak kakorkoli. Tukaj spodaj imamo dovolj prostora, da lahko sem pospravimo tisto kamping mizico, pa 2 kamping stola, pa seveda potem tudi kolut za elektriko, pa kuhalnik in pa pripomočke za kampiranje. Seveda potovalno opremo, kovčki in vse te zadeve pa so preprosto po noči vrgla kar na prednje sedeže. Čeprav je Nemčija precej liberalna, kar se tiče divjega kampiranja in bi v teoriji lahko spala tudi na takšnih jasah sredi gozda, je bistveno bolj prijetno prenočiti v kampu, kjer imaš tudi tuš, ki ga seveda ta ID.Buzz kot nebivalnik nima, pa seveda imaš tudi stranišča, pa imaš elektriko, pa imaš možnost tudi posodo pomiti. Skratka, midva sva prenočila kar v kampih. Ampak seveda, ko so se zvečer zaklenila v ta avtomobil, takrat, ko se zakleneš, je nujno treba izključiti alarm. Predvsem to funkcijo nadzor notranjosti. In ja, tale ID.Buzz po noči je zbudil nekaj sosedov v kampu. ID.Buzz prvenstveno ni bivalnik. In to se recimo kaže v tem, da recimo ta okna nimajo nobenih senčnikov, se pravi, priporočamo, da v kakšni trgovini s pripomočki za kampiranje pač si preprosto dokupite kakšne tiste dodatne senčnike. Pa še ena stvar je, glede na to, da sva potovala po Nemčiji, kjer sva spala predvsem v kampih, ki so večinoma postavljeni ob kakšni reki ali pa ob kakšnih jezercih. In seveda v bivalnikih imamo komarnike, tukaj pa jih nimamo. In seveda, ja, so naju popikali. Čas je, da seveda spregovorimo, kako je potovati s takšnim električnim kombijem. Luka je v tistem zimskem videu omenjal eno drugačno porabo, kot sem seveda jaz v teh poletnih dneh. Tako smo v zimskih razmerah na našem testu večinoma vozili s povprečno porabo energije malo pod 30 kWh na 100 prevoženih kilometrov. Preden vam povem, kakšno porabo sem dosegel na tej poti, naj vam povem, da sem prevozil okoli 3000 km in od tega je bilo zelo veliko avtocestnih kilometrov, ampak tudi kar nekaj tistih lepih pokrajinskih, uživaških kilometrov. Uporabljal pa sem na tej poti prediktivni tempomat, se pravi, dopuščal sem, da je avtomobil nastavljen na hitrost, samodejno prilagajal hitrostnim omejitvam na cesti. Na odsekih, kjer je na nemškem avtobanu možno voziti z najvišjo možno hitrostjo, je ta avtomobil nastavil hitrost 130 km/h. Seveda sem preizkusil tudi, koliko ta avtomobil zmore. In kolikšen je tisti podatek? No, poglejmo. Misliš, da bo 150? Se pravi, 145 je deklarirana hitrost. Nema, da daš malo. Ne bo 150. Ne, dosti ne.
In seveda niso vozile ves čas s prediktivnim tempomatom, zato ker bistveno bolj praktično je voziti z nižjo hitrostjo. 130 km/h pomeni tam porabo okoli 22-23 kWh. Seveda, če bi vozil še hitreje, bi šlo pa res na tistih zimskih 25. Zato 110 km/h je bistveno bolj praktična hitrost, zato ker je potem poraba bistveno manjša. Na regionalnih, na umirjenih odsekih sva dosegala okoli 18,5-19 kWh na 100 km, ampak skupna poraba na celotni poti je bila 20,9 kWh na 100 km. 3025 km je torej zahtevalo 630 kWh elektrike, polnila sva na izključno Ionitijevih polnilnicah in plačevala z Moonovo plačilno kartico. To v skupnem seštevku pomeni, da je energija na poti stala okoli 500 €, kar je bolj ali manj enako, kot če bi potovala z dizelskim kombijem s porabo okoli 8 litrov na 100 km. Seveda bi bil strošek dizla lahko bistveno nižji, če bi točila izključno v mestih in ne ob avtocestah, seveda pa bi bil tudi strošek za elektriko lahko bistveno nižji, če bi polnila in tudi potovala počasi, recimo skoraj da že po polžje. No, bistveno ceneje potujejo redni elektropopotniki s svojimi naročniškimi paketi, na primer redni uporabniki Ionitijevih storitev bi recimo to pot prevozili dobrih 150 € ceneje. Iz radovednosti pa so poskusila tudi polnjenje med spanjem v kampu. A žal so morala vsakič uporabiti električni podaljšek, ki je bil še dodatni faktor, da bi polnjenje 70 kW baterije v kampu trajalo kar 42 ur. Ampak ena stvar pa še je dejstvo. Če potuješ dejansko malce počasneje, se pravi, da greš recimo tudi na polnilnico prej, kot pa bi dejansko potreboval ID.Buzz, potem je lahko tudi takšno potovanje bistveno manj stresno. In mi, da so potovali tako, da so že recimo pri kakšnih 40% baterije šla dejansko, si vzela kratko pauzo. Ampak ta kratka pauza ponavadi ni bila tako zelo kratka in vsakeč se je nekako pripetilo, da je na Ionitijevih polnilnicah avtomobil bil bistveno hitreje napolnjen, kot pa sva se napojila midva s sinom. Še posebej zaradi tega, ker sva vse te postanke izkoristila tudi za lekcije kitare. Ampak saj nasploh je takšen počasen tip potovanja značilen za takšne Volkswagenove kombije, za te Volkswagenove buse in to že več kot 7 desetletij. V to sem se dodobra prepričal lansko leto, ko sem na Volkswagenovem bus festivalu govoril s številnimi popotniki, ki takšen kombi uporabljajo že praktično vso svoje potovalno življenje. In slišal sem takrat zares izvrstne štorije. There's no greater joy than travel. The moment we back out of the driveway, we're there. Some people like to be always at home. In German, you have a word for that called Heimweh. I like to turn it around. I suffer from Fernweh, which is I always want to go out. Če tistega videa še niste videli, vas res zdaj toplo vabim, da si vzamete dobrih 15 minut in se nekam z njimi odpeljete. Pa uživajte.